Dobar dan vsem skupaj. Najprej mogoče samo en glasovni preizkus. Pardon. Dobar dan vsem skupaj. Se slišimo s tistimi, ki ste na audio-video povezavi? Se slišimo. Hvala lepa. Na pobudo francoskega predsedstva svetu EU se je danes potekalo izredno neformalno zasedanje evropskih ministrov za kmetijstvo na temo vojne v Ukrajini. Na izrednem zasedanju so ministri izmenjali mnenja glede stanja in posledic na kmetijskih trgih zaradi vojne v Ukrajini ter iskali rešitve za ublažitev posledic. Minister za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano dr. Jože Podgoršek bo v zvezi z izrednim zasedanjem in stališči Slovenije podal izjavo za medije. Minister, lepo prosim. Se upravičujem zaradi tehničnih napak, minutko, če lahko počakamo. Hvala. Hvala lepa. Bo šlo, gospod kamerman, bo šlo? Fino. Zdaj ne vidijo kameri. Hvala lepa. Minister, lepo prosim. Ja, spoštovani prisotni, tako v živo kot tudi preko audio-video povezav. Naj uvodoma izrazim svojo globoko sočutje in tudi solidarnost z Ukrajino in njihovim prebivalcem zaradi ruske agresije na tem območju. Vsi si želimo, da bi se ta vojna končala takoj, ne čim prej, zato da bi lahko živeli v takšnem miru, ki smo ga od druge svetovne vojne na evropskih tleh tudi navajeni. Pa se vrnimo nazaj na področje kmetijstva in hrane. Naj uvodoma podam vendarle nekaj bolj spodbudnih informacij. In sicer na podlagi vseh naših analiz v tem trenutku in tudi razgovor z deležnikom lahko ugotavljamo, da prehranska varnost v Republiki Sloveniji v tem trenutku ni ogrožena. Da imamo dovolj ključnih surovin, ne nazadnje tudi preko blagovnih rezerv in na ta način zagotavljamo verjetno ključno oskrbo z žiti, na katerem delu smo najbolj morda, v enem delu odvisni od trgov Ukrajine in Rusije, žiti imamo več ali manj dovolj do naslednje žetve, torej do letošnje žetve, torej smo nekak kar surovinsko preskrbljeni. V enem delu je zaskrbljajoče tudi dejstvo, da iz tega območja tudi uvažamo največ olj oziroma surovin za pridobivanje sončničnega olja, in z tega zornega kota tudi tukaj spremljamo dogajanja na zalogi pri naših ključnih deležnikih glede njihove zaloge in lahko zatrdimo, da tudi tukaj je v tem trenutku situacija izjemno stabilna in bo stabilna še kar nekaj časa. Za Republiko Slovenijo sta ukrajinski in ruski trg manj pomembna trgovinska partnerja. Z Ukrajino delamo nekako blagovnih rezerv, blagovnih menjav nekje na nivoju 8,2 milijona evrov. Od tega izvozimo v Ukrajino za okoli 5,5 milijona evrov prehranskih izdelkov, uvozimo 2,7 milijona. Izvažamo predvsem otroško hrano, uvažamo pa predvsem, kot so že dejal, olje in surovine za pridobivanje sončničnega olja. Z Rusijo je blagovna menjava nekoliko večja, na nivoju okoli 57 milijonov evrov. Od tega izvozimo v Rusijo za okoli 34 milijonov evrov raznih živil in tudi nekaterih izdelkov iz žit. Uvozimo pa za okoli 23 milijonov evrov, predvsem gnojila in les in lesne izdelke, predvsem pelete za kurjavo. Zato nas na nek način bolj skrbijo kot prehranska varnost v tem trenutku v Republiki Sloveniji dolgoročne posledice tega dogajanja v Ukrajini in povezavi tudi z Rusijo. Kajti na svetovnih trgih sta vendarle Ukrajina in Rusija izjemno pomembni pridelovalki hrani. Pridelata skupaj tretjino vse pšenice, ječmena, pridelane na svetovnem nivoju, 50% sončničnega olja
in 17% koruze na svetovnem nivoju. Če pogledamo sedaj samo evropski trg, sta ravno tako Ukrajina in Rusija izjemno pomembni, torej pomembnejši kot samo za Republiko Slovenijo, sta pomembni trgovinski partnerici z vidika zagotavljanja hrane, torej uvoza iz Ukrajine ali iz Rusije na evropsko tržišče. In sicer iz Ukrajine Evropa uvozi kar 57% koruze, 42% ogrščice, 47% sončničnih pogač in 30% pšenice. Ravno tako iz Rusije Evropa uvozi 11% pšenice, kar jo potrebujemo v Evropi, 50% ogrščičnih pogač in 34% sončničnih pogač. Torej vse te številke so izjemno velike za evropski trg, torej večina hrane, ki jo uvažamo, ponavljam, ki jo uvažamo, torej ne tiste, ki jo pridelamo, ampak te odstotki so odstotki uvoza v Evropsko unijo. Z tega naslova, zaradi vendarle negotove situacije, smo na našem kmetijskem ministrstvu že v petek, prejšnji teden, ustanovili tako imenovano krizno skupino, katera naloga je, so spremljanje tokov v veliki preskrbe s hrano, spremljanje stanja v blagovnih rezervah in predvsem komunikacija z deležniki. Ravno tako bomo preko te krizne skupine izvajali tedensko spremljanje vseh trgov v povezavi z slovensko verigo preskrbe s hrano. Ravno tako bomo tekoče izvajali sestanke z vsemi ključnimi deležniki. Prvi sestanek z zbornico kmetijsko-živilskih podjetij, kmetijsko-gozdarsko zbornico, z Zadružno zvezo, sindikatom in mladimi kmeti smo pa že imeli. Deležniki nas opozarjajo tudi na druga tveganja, ne samo na tveganje surovin za pridelavo hrane, ampak tudi za tveganje povezavi z energijo, predvsem plinom. Kajti precejšen del slovenske živilsko-predelovane industrije je vendarle odvisen od plina, ki ga v Sloveniji v večini ali skoraj da v celoti izdobavljamo iz Rusije ravno preko Ukrajine. Pa vendarle tudi tukaj lahko podam informacijo strani kolega ministra Vrtovca, ki je v ponedeljek prišel iz Brusla, iz ravno tako nujnega sklica seje sveta ministrov pristojnih za energijo, da imamo tudi na tem področju v tem trenutku prvič stabilno dobavo in drugič tudi relativno dobre zaloge na celotnem evropskem parketu, kar se tiče energetike. In tudi v tem, z tega zonega kota v tem trenutku ni nobenih v tem trenutku ne pričakujemo nobenih posebnosti ali nekih motenj. No, danes pa, kot že rečeno, imamo tudi svet kmetijskih ministrov. Za trenutek sem ga zapustil, zato da lahko sodelujem tukaj in prenašam informacije tudi vam, spoštovani mediji. Tudi na tem svetu kmetijskih ministrov seveda vsi izražamo veliko solidarnost do Ukrajine. Še več, tudi Slovenija in tudi ostali ministri smo podprli vse napore, da se zagotavlja tudi hrana za Ukrajino na vojnih območjih, kajti v teh nekaterih najbolj prizadetih območjih lahko prihaja do motenj v dobavi. Iz Ukrajine vendarle dobivamo informacijo, da je načeloma surovin dovolj, vendar prihaja do motenj v predelavi in dobavi in zato bo vsakršna pomoč izjemno dobrodošla. Predsedstvo je predstavilo nekaj svojih pogledov, francosko predsedstvo je predstavilo nekaj svojih pogledov na reševanje krize, tudi nekatere pobude, predvsem spremljanje tako hrane, spremljanje tako krme za živinorejo, spremljanje gibanje cen energije in gnojil. Kot sem že omenil, iz Rusije tudi mi uvažamo precej umetnih gnojil, kar lahko pomembno vpliva na samo oskrbo v Republiki Sloveniji, na višino pridelkov, tudi na kvaliteto teh pridelkov. No in predsedstvo tudi predlaga, da z vsemi ukrepi poiščemo načine, kako povečati evropsko proizvodnjo hrane. In ena od idej je tudi, da bi tako imenovano praho namenili za proizvodnjo hrane, torej da bi tudi na nivoju Evropske komisije prišlo do nekaterih odmikov v duhu teh obstoječih kriznih razmer. Še posebno, če bo motena setov naslednji sezoni, torej sezona 2022-2023, kajti v tej sezoni nekako pričakujemo, da je tudi v Ukrajini in v Rusiji večina žit že posejanih, seveda se so ozimine in računamo tudi, da vendarle bo na nek način prišlo do žetov teh pridelkov. Ravno tako komisija zagovarja stališče, Evropska komisija zagovarja stališče, da je potrebno spremljanje trgov. Tudi komisija se zaveda, da obstaja bojazen za nastanek motenj v industriji gnojil, ne samo motne, tudi težave pri dobavi.
Skrb za povečanje cene repromaterijala in hrane je zelo velika, kajti to pomeni, da bo tudi hrana za potrošnika predvidoma se povečala. In zato tudi Evropska komisija še ni objavila svojega odziva na povečano ceno energije, kajti v tem času, ko je pripravljala ta odziv, tudi ukrepe, se je zgodila ta nepredvidljiva situacija, vojna v Ukrajini in zato bo komisija tudi dopolnila to svoje mnenje, zagotovo tudi z ukrepi za to, da bomo vladovali tudi cene hrane na koncu. In seveda komisija tudi na pobudo nas ministrov je izrazila veliko pripravljenost za navezavo stike z vsemi mednarodnimi organizacijami in ne nazadnje tudi drugimi trgi, s katerimi bi lahko morebiti nadomeščali te trge v Rusiji in v Ukrajini. Tudi Republika Slovenija in tudi sam kot minister smo podprli vse napore za zagotavljanje hrane na vojnih območjih, kar sem že tudi prej omenil. Pričakujemo tudi ažurno spremljanje dogajanja strani Evropske komisije glede razmer na trgih s podarkom na posledicah dviga cene repromaterijala, pomankanjem energentov in vhodnih surovin ter tudi glede na vpliv prekinjenih trgov na prehransko varnost Evropske unije in Ukrajine. Ravno tako podpiramo takojšno aktivacijo mehanizma načrta izrednih ukrepov za zagotavljanje varne preskrbe s hrano in prehranske varnosti v času kriz. Naj omenim, da smo ravno o tem dokumentu zelo aktivno govorili tudi v času slovenskega predsedstva in zagotovo je tudi zaradi slovenskega predsedstva ta mehanizem pripravljen bolje oziroma je pripravljen praktično za takojšno aktivacijo. Podarili smo, da pri vseh teh omejitvah sodelovanja z Rusijo in tudi povračilnih ukrepov, ki jih bomo deležni strani Rusije zagotovo, torej razni embargi in tako naprej, da pri vseh teh ukrepih ne smemo pozabiti na kmete. Na kmete, ki zagotavljajo to prehransko varnost, so pa pogosto najbolj prizadeti. Zaradi porušanja cenovnih razmerij, v tem trenutku govorimo o bistveno višjih cenah repromaterijala, že v tem trenutku tudi obeti kažejo v to smer, da zna ta zadeva vsaj še trajati, če ne se še celo kaj poslabšati. In zato računamo tudi, da bo Evropska komisija omogočila tudi nekatere pomoči, s katerim bo tudi kmetom zagotavljala primeren dohodkovni položaj. Ne smemo pozabiti, da smo tudi na kmetijskem sektorju finančno zelo prizadeti, že od COVID situacije v celotni Evropski uniji, že jesenskega dviga cen energije in je to samo še naslednji udarec v tem primarnem sektorju. Ravno tako smo predlagali in poudarili, da je nujno potrebno, da se za ukrepanje zagotovijo dodatna sredstva na ravni EU, saj sredstva v okviru krizne rezerve zagotovo ne bodo zadostovala. In kot smo že dejali, tudi Republika Slovenija je danes na svetu kmetijskih ministrov jasno poudarila, da nas skrbi za dodatno rast cen in s tem tudi podražitve hrane na celotnem evropskem trgu. Toliko z moje strani. Najlepša hvala, minister, za tole predstavitev. Prosim lepo za vprašanja novinarjev. Tisti, ki ste preko audio-video povezave, lepo prosim, da se prijavite k besedi z dvigom rok. Izvolite, kakšno vprašanje? Za enkrat ne, minister, očitno ste... Aha, pardon, je kaj? Ni vprašanje, ok. Če ni vprašanj, potem se vam res zahvaljujem in sem prepričan, da bomo še tudi v naslednjih tednih dnevih še kaj skupaj. Morda kakšno vprašanje tukaj prisotnih. Rok Šurik, TV Slovenija, jaz imam mogoče vprašanje, če lahko recimo samo strnete. Ne? Kako se bo Slovenija odzvala na mogoče trajajočo, tako ali drugače trajajočo krizo z dobrinami, z zalogami za prihodnjo žetev, za recimo prihodnega pol leta leto? Ja, v Republiki Sloveniji v tem trenutku meni, da zagotavljamo relativno visoko prehransko varnost, tako preko tekoče proizvodnje, ki je po naših informacijah zasnovana tudi jesenska setev v nekih običajnih okvirih, ravno tako preko blagovnih rezerv. Ocenjujemo, da če se nam tudi v tem trenutku prekinejo bistvene povezave za dobavo ključnih surovin iz teh vojnih območij in iz Rusije, za Republiko Slovenijo, kot sem uvodoma dejal, to ne predstavlja nekega bistvenega problema, morda na segmentu
žit, morda malo več na segmentu olja in pa seveda na segmentu umetnih gnojil. Pa naj vendar tudi tukaj dodam, da v Republiki Sloveniji imamo načeloma spostavljene dobre povezave tudi na tem zadnjem segmentu gnojil, kajti leta 2018 je bil uvoz gnojil v Republiko Slovenijo zanemarljiv na nivoju 25-30 tisoč evrov, ne milijonov. No, v letu 2021 je pa uvoz gnojil iz Rusije že presegel vse ostale države na nivoju dobrih 25 milijonov, ampak to pomeni, da imamo mi še relativno dobre povezave tudi z drugimi dobavitelji iz Hrvaške, Avstrije in ti uvozi, oziroma te relacije tečejo tudi v tem času. Torej, na nek način, in tudi ko smo govorili z našimi deležniki v ponedeljek, smo ravno izpostavili ta vprašanja. Tudi vprašanje glede zalog repromaterijala preko zadružne zveze in zato si upam trdi, da v tem trenutku ne ocenjujemo nekih posebnosti oziroma tudi deležniki ne ocenjujejo, da bi bila prehranska varnost, tudi sezona, kakorkoli ogrožena. Bolj nas je predvsem strah. Koliko časa bo to trajalo in kaj bo to za sabo potegnilo v duhu tega svetovnega in evropskega trga na področju hrane. Ta negotovost je bistveno večja kot trenutne posledice v Republiki Sloveniji. In zato želimo tudi mi, tudi preko vas, spoštovani mediji, vendarle pomirjati to našo javnost, da menimo, da je več ali manj prehranska varnost zagotovljena, tudi ocenjujemo, da verjetno ne bomo deležni neposredne vojne v Republiki Sloveniji, zagotovo pa posledic te vojne norije tako na področju, kot smo dejali, hrane, energije in še česa. Druga skrb, ki je bila tudi izražena, kot sem že uvodoma dejal, je pa tudi skrb glede redne oskrbe z energijo. Kajti pomemben del živilsko-predelovalnega sektorja je vendarle pomemben porabnik, tudi energije, predvsem plina in v tem segmentu tudi kolega minister Vrtovec, ki je pristojen za energijo, na nek način prihaja z informacijami iz Brusla in tudi glede analize na slovenskem delu, da smo tudi tukaj še za nekaj časa kar preskrbljeni. Hvala lepa, minister. Če ni nobenega drugega vprašanja, se vsem zahvaljujem in vam želim še naprej lepo popoldne. Hvala lepa. Hvala lepa tudi vam in ne samo zdravo, tudi varno. Do zdaj smo samo zdravo govorili. Srečno.